Princip dinamične simetrije. No, o odnosu med statično in dinamično simetrijo smo mi že velikokrat govorili. Ugotovili smo, da je statična simetrija na nek način podobna osnovnemu logičnemu zakonu A je enako A. A na eni strani in A na drugi strani, to je ekvivalenca. Po drugi strani smo pa rekli, da je pa dinamična simetrija takšna, da so vrednosti na eni in na drugi strani simetrale enake, vendar različno zapisane. Recimo, kilogram krompirja na eni strani in železna enokilogramska utež na drugi strani. Krompirja se zdi več po volumnu kot železa, ne samo zdi, tudi dejansko ga je več, ampak vrednost je pa enaka. No, zakaj pa tukaj dinamična simetrija? O njej se lahko poučite tukaj v tejle bibliografiji, ki jo imate tudi napisano v problemskih sklopih in bibliografiji po področjih, ki ste jo prejeli. Tele knjige imamo pri nas v knjižnici, René Berger, Scoperta della pittura, Charles Boulot, Charpente, La géométrie secrète de peintre, Tajna geometrija slikarjev, v francoski in angliški verziji. Mogoče si boste pa pogledali tudi še tole knjigo Johannes Itten, Bildanalysen, torej analize slik, in si boste lahko s to bibliografijo pomagali. Pozabil sem še najpomembnejši vir. J. Hambidge. To je bil na začetku prejšnjega stoletja ameriški likovni pedagog in raziskovalec. Raziskoval je proporcionalna razmerja in sicer ne samo na tak šolski, papirnati način, ampak tako, da je sam odšel v Grčijo, sam napravil meritve različnih templjev, različnih proporcev in različne keramike, torej proporce keramike je proučeval. Napisal je eno zanimivo knjigo Proporci grške vaze in še mnogo drugih razprav tega tipa. No, vi žal ne boste doživeli v drugem letniku izida mojega likovno-teoretskega terminološkega slovarja, ker je vse to popisano, ga boste pa doživeli, upam, v jeseni. Vem bom prav čas tudi povedal, vse tele zadeve so noter dovolj precizno opisane in z dovolj bibliografskimi opombami, da lahko človek potem, ki si želi, išče še naprej. No, tale princip dinamične simetrije je bil razvit za formate, ki so v razmerju 1 proti koren iz 2. Po domače imenujemo formate v tem razmerju, da so v razmerju tako imenovanega tiskarskega zlatega reza, ki se razlikuje od tako imenovanega pravega slikarskega zlatega reza. Kako? Če želimo dani dolžini A prirediti drugo dolžino, ki bo z njo v razmerju 1 proti koren iz 2, ravnamo takole. Nad dolžino A načrtamo kvadrat. To lahko vedno napravimo. Če osnovnico tega kvadrata malo podaljšamo in šestilom prenesemo celotno diagonalo kvadrata nad A, torej nad začetno
razdaljo dobimo na osnovnici podaljšavo za koren iz 2. Torej, če je A 1, potem je iskani B, kot imate tukaj na sliki, v razmerju do te 1, torej med A in B je razmerje 1 proti koren iz 2. Torej 1 proti 1,141 in tako naprej. Kako bi pa napravili zlati rez? Če bi imeli dano dolžino A. To smo že večkrat ponovili tukaj. Se kaj spomnite? Morali bi tale kvadrat nad A, nad dolžino A, razpoloviti na polovico. In potem simetralo polovice tega kvadrata prenesti na osnovnico in bi dobili razmerje 1 proti fi, to je razmerje 1 proti 1,61803 in tako naprej, ker je število, o katerem govorimo, iracionalno število. To pomeni število, ki ni nikoli izračunljivo popolnoma, ampak se decimalke vlečejo v nedogled. Torej, dinamična simetrija je geometrijski način določanja sorazmerij v kompoziciji oziroma je razdelitev dvodimenzionalnih ploskov, ki so v razmerju 1 proti koren iz 2, v estetske aranžmaje. V dobri kompoziciji naj bi središče usmerjalo pogled proti periferiji, oblike v periferiji pa naj bi težile proti središču. Na nek način je tale princip dinamične simetrije namenjen temu, da lahko znotraj likovnih kompozicij urejamo odnose med preveč izpostavljenim centrom in preveč marginalno periferijo. No, odnos med centrom in periferijo pa vidite, da je na nek način tudi čisto življenjsko vprašanje. Recimo, v realni politiki. Odnos med glavnim mestom neke države in perifernimi središči. Center in periferija se vedno na nek način borita za prevlado. Zato so ne samo v realnem geografskem prostoru, ampak tudi v likovnem prostoru posebej pomembne tiste točke, na katerih se interesni sferi centra in periferije srečujejo. Se spomnite, takrat, ko je lansko leto gospod Janković želel kandidirati za predsednika vlade. Kako se je zgodilo, da so mu župani vzhodne slovenske regije na nek način zagrozili, da če se bo to zares zgodilo, da se bodo oni zbrali kje? Na Trojanah. Ja. Ja, na nek način se to seveda ni dogodilo, ampak vidite, Trojane so recimo tukaj nekje ena točka, kjer se interesni sferi slovenskega centra in slovenske periferije križajo. Na velikovni ustvarjalnosti najdemo te točke med centrom in periferijo na posebnih mestih. V pravokotnem formatu razmerje 1 proti koren iz 2, prav na specifičnih. Lahko bi rekli takole, princip dinamične simetrije lahko uporabljamo takrat, kadar želimo v likovnih kompozicijah na nek način
poudariti tista mesta, ki niso niti v strogem centru, niti v strogi periferiji, ampak ravno nekje vmes. Te kompozicije pogosto krat prepoznamo na tak način, da se v njih v središčnem prostoru ne dogaja veliko in da se tudi na robovih tega prostora ne dogaja veliko. Da se pa med jedrom in torej med središčem in periferijo vse drugo intenzivno dogaja. No, v pravokotnem formatu v razmerju 1 proti koren iz 2 dobimo prvi dve točki, kjer se srečujeta center in periferija na tak način, da na diagonali AC, torej na diagonalo AC, načrtamo pravokotnici iz nasproti ležečih oglišč. Torej iz oglišča B pravokotnico in iz oglišča D pravokotnico. V tem formatu sta pravokotnici na to diagonalo istočasno tudi diagonali polovice tega formata. A opaste? Drugi dve točki dobimo tako, da isti manever ponovimo še na drugi diagonali. Dobimo tukaj tretjo in tukaj četrto točko. Pravokotnici na obe diagonali sta pa pravokotnice na obe diagonali so pa istočasno diagonale polovice formata. A vidite, rdeče na sliki. Vse te tri točke niso enako močne, enako intenzivne, ampak so med seboj diferencirane. In sicer na takle način. Jaz sem jih tukaj označil z upadajočo močjo. Najmočnejša je tista točka, ki jo najdemo na diagonali AC na desni strani. Torej na presečišču diagonale AC s pravokotnico iz B. Druga točka je na isti diagonali, manj močna, tam, kjer jo določi pravokotnica iz oglišča D. Tretja in četrta sta na naslednji diagonali, na diagonali DB. Tretja je že bistveno manj močna, četrta je pa sploh šibka. V likovnih kompozicijah ni nujno, da so izkoriščene vse te točke. Lahko je izkoriščena ena, lahko sta izkoriščeni dve, lahko samo tri, lahko pa tudi vse štiri. Če skozi te štiri točke potegnemo paralele osnovnici in paralele vertikalni stranici, razdelimo osnovni format na 9 osnovnemu skladnih pravokotnikov. No, če potegnemo horizontalno simetralo in vertikalne simetrale v vseh treh središčih, skozi središče leve polovice, skozi središče celotnega formata in skozi središče desne polovice, pa razdelimo osnovni format na 8 osnovnemu skladnih pravokotnikov. Vidite, tale princip dinamične simetrije lahko uporabljamo za to, da ga, tako kot je
to veljalo tudi pri vseh že omenjenih principih, prilagodimo konkretnim okoliščinam. Osnovna schema je samo možnost za individualizacijo. Zato rečemo, da so kompozicijski principi, o katerih zdaj govorimo, generativne transformacijske matrice, ki iz sebe generirajo s pomočjo transformacije nove strukturalne globinske strukture, ki jih likovniki prilagodijo svojim potrebam, svojim vsebinam, svojim izrazom, torej ekspresivnim intencam in tako naprej. Na prvi pogled se zdi, da v kvadratu principa dinamične simetrije ne bi mogli uporabiti. Zakaj ne? Zato, ker je pravokotnica iz nasprotnega oglišča na kvadratovo diagonalo, kaj? Preprosto druga diagonala, ker sta obe diagonali kvadrata pravokotni druga na drugo. No, lahko pa si pomagamo na tak način, likovniki so ugotovili, da je to možno, da namesto diagonale, oprostite, namesto pravokotnice na diagonalo uporabimo kvadratni lok. V kvadratu lahko potegnemo diagonalo od levo spodaj proti desno zgoraj, to je AC. Če v oglišče A zapičimo šestilo in razdaljo AD prenesemo na osnovnico, ustvarimo kvadratni lok, ki v točki 1 tukaj prereže to diagonalo. In dobimo prvo točko, kjer se interesni sferi centra in periferije v kvadratu stikata. To isto lahko napravimo z druge strani. To pomeni, da zapičimo šestilo v C in razdaljo CD prenesemo preko te diagonale in dobimo drugo točko interesa. Če skozi tole prvo točko potegnemo paralelo osnovnici, dobimo v spodnjem delu format v razmerju 1 proti koren iz 2. Torej, tale spodnji del je v razmerju 1 proti koren iz 2. Zgornji del pa lahko z vertikalno simetralo razdelimo na dva dela, ki sta v razmerju 1 proti koren iz 3, celota pa v razmerju 1 proti koren iz 6. Če v tem kvadratu potegnemo horizontalno simetralo, dobimo v spodnjem in v zgornjem delu površino, ki je v razmerju 1 proti koren iz 2, ker je v resnici kvadrat sestavljen iz štirih osnovnemu skladnih kvadratov. 1 proti koren iz 2 je 1 proti 2. No, tale geometrijska zgodba se zna marsikomu zdeti malo dolgočasna ali pa si ne predstavlja, kako bi bilo mogoče tole uporabiti v realni likovni praksi. Zato bomo skušali v nadaljevanju prav to tudi pokazati. Nekatere stvari bom izpustil, ker nimamo več časa za njega, ampak na eni strani bi vas pa vendarle lahko spomnil na eno situacijo, ki jo vi že poznate. A jo poznate?
analizo Rembrandtove slike Anatomija doktorja Nikolajesa Tulpa iz leta 1632. Rekli smo, da je to tudi še za današnji čas razmeroma velika slika. Srečali smo jo že in tudi opisali pravzaprav Rembrandtovo usodo v zvezi s tako imenovanimi skupinskimi portreti, ki so bili v času različnih obrtniških združenj, gild, cehov in tako naprej izjemno priljubljeni. In tudi smo omenili Rembrandtovo intenco k temu, da bi se izognil plakativnim nizanjem individualnih portretov, ampak da bi napravil neko kompozicijo, ki bi pripovedovala zgodbo portretirancev. Hotel je napraviti več od zbirke individualnih portretov. Tukaj se je njegova umetniška intenca močno križala z željami portretirancev. Vsak od portretirancev je namreč v takratni holandski demokraciji plačal enako vsoto za svoj portret. Ko jih je pa Rembrandt nanizal v svojo kompozicijsko zgodbo, jih je moral na nek način zgodbovno hierarhizirati. Na portretu suknarskega ceha in na tele anatomiji doktorja Tulpa se mu je to posrečilo. Na portretih nočnih stražarjev amsterdamskih je pa naletel na velik fiasko, na velik odpor in takrat je začela dobro v orbito nizozemske kulture utirjena Rembrandtova slava počasi bledeti. Z njegovo kariero, torej družbeno kariero je šlo navzdol, z njegovo slikarsko kariero je šlo pa fantastično navzgor. In vidite, pogosto, kar se umetnikom tudi to zgodi, da postanejo umetniško najpomembnejši ravno takrat, kadar jih okolica, družbeni milje, čim manj mara. Takrat si lahko tudi veliko upajo. No, ampak, vidite, tukaj je še tale razmeroma klasični skupinski portret predstavnikov suknarskega ceha. Tole je recimo že ena nenavadna anatomija nekega drugega zdravniškega združenja. Tole je nekaj skic, ki jih je napravil Rembrandt, preden torej na Anatomskem inštitutu Leidenske univerze, preden je pač prezentiral ali pa preden je recimo ustvaril to sliko. Njegove skicirke so bile polne, ker je moral naštudirati ne toliko detajlov, ampak globalne postavitve so bile za Rembrandta izjemno pomembne. Zadnjikrat sem omenil tudi to anekdotično zgodbo, da bi naj bil tale tole truplo oziroma medicinski preparat, če lahko tako rečem, nekdanji Rembrandtov osnovnošolski sošolec in zgodba pravi, romaneskna zgodba, da ga je ravno iz pietete zato naslikal na tak način, da se ne vidi pod plutb na njegovem vratu, ki jih je povzročila vrv za obešanje, ker je bil kot zločinec justificiran na tak način. Rekli smo tudi že, da je vsaka slika izjemno podobna biljardni mizi. Če jo posnamemo takole iz tlorisa, se to zelo jasno vidi, da so pa krogle na biljardni mizi ekvivalentne
gibanju človeškega pogleda po slikovni ploskvi. Rekli bi lahko metafore takole, da je slikar tisti, ki na biljardni mizi svojega formata igra biljard z gledalčevim pogledom. Na prvi pogled si ne predstavljamo, kako bi to v resnici funkcioniralo. Ampak poglejmo samo tole Rembrandtovo sliko. Zdaj jo imate tako predstavljeno, kot bi bila to biljardna miza posneta iz tlorisa. Poglejmo, kako slikar sproži gledalčev pogled od levo spodaj proti desno zgoraj. Ker smo razloge za to, da se gledalčev pogled identificira z levo stranjo formata in da je da pomeni diagonala od levo spodaj proti desno zgoraj vstop v format, že obravnavali, ko smo na začetku naših predavanj govorili o likovni spremenljivki položaj in smer. Tega na tem mestu ne bom ponavljal. Torej, gledalec se identificira z levo stranjo formata in bere slike od leve proti desni. Zadnjikrat smo že povedali, da v vseh kulturah, ne glede na to, kako te kulture pišejo. Če likovni ustvarjalec zdaj požene človeški pogled, tale pogled na nek način potuje po tej diagonali, ki pomeni vstop v format. Rekli smo, da je gibanje realnega gledajočega očesa drugačno od gibanja senzorjev fotokopirnega aparata. Če fotokopirni aparat reagira na vse dražljaje, ki so, potem naš človeški pogled najprej pregleduje situacijo. Bi lahko rekli v takem diagonalnem branju. Tale pogled pride enkrat po tej diagonali do desnega, zgornjega vogala in ugotovi, da se tam po eni strani vzpostavlja meja slike in da se tam gor z likovnega stališča nič pomembnega ne dogaja. Pogled kot biljardna krogla povzame isto logiko gibanja. Ta logika je vsebovana v načelu, da je vpadni kot enak odbojnemu. Zato se tudi naš pogled odbije nazaj in potuje do te prve oblike, na kateri se zares nekaj dogaja. To je zdaj drugo pregledovanje situacije. In pogledajte, v drugem pregledovanju situacije se naš pogled ustavi najprej na glavni figuri. Tisti, po kateri je slika tudi dobila svoj naslov. Ko si jo pogled ogleda, gre naprej po isti diagonali in se zaustavi točno na drugem antiprotagonistu te slike. Na tem mrliču, na tem medicinskem preparatu. Pogled gre še navzdol in ugotovi, da se tudi na levem spodnjem delu slike nič velikega ne dogaja. Zato začne pogled pregledovati celo situacijo še po drugi diagonali. Od levo zgoraj proti desno spodaj. Preprosto potuje in kar naenkrat se znajde sredi skupine pozorno poslušajočih zdravnikov. Potem se zaustavi med kirurgovimi rokami. Ena roka ima anatomski instrument in privzdiguje neko mišično skupino na nadlakti mrličeve leve roke.
Druga, predavateljski gesti nekaj pojasnjuje. Naš pogled se znajde med tema dvema rokama. Ena nekaj dela, ena pojasnjuje. Potem potuje še naprej in se ustavi tukaj pred enim velikim anatomskim atlasom, ki je bil v Rembrandtovem času pravzaprav eden prvih. Saj so bile pred tem anatomske raziskave tudi prepovedane. Gotovo se boste spomnili, kakšne težave s takim seciranjem imela Leonardo da Vinci in Michelangelo, kako sta morala recimo skrivaj delati to po noči, kako sta si morala dati priskrbeti trupla in tako naprej. No, tukaj je zdaj vse to dovoljeno, znanost je na velika vrata vstopila v raziskovanje anatomije, kirurgi ali pa zdravniki na tej sliki se dobivajo občasno na svojih strokovnih izobraževanjih in si izmenjujejo izkušnje. No, to je tisto, kar je hotel Rembrandt, oziroma kar je bil Rembrandt naprošen naslikati. Zdaj pa pogledajte, če jaz na to naravno potovanje pogleda, položim osnovno strukturalno schemo principa dinamične simetrije in definiram prvo točko, kjer se interesni sferi centra in periferije stikata, in drugo točko, dobim natančno logiko, ki sem jo prej opisal. Figura glavnega naslovnega kirurga je na prvi točki interesa. Na drugi, na isti diagonali, se nahaja pravzaprav obraz justificiranca. Na drugi strani je tretja točka sredi grupe pozorno poslušajočih kirurgov in četrta na nek način opozarja na obe kirurgovi roki. To pa pomeni, da je Rembrandt izkoristil naravno lego teh štirih točk zato, da je nanje postavil najbolj karakteristične momente svoje zgodbe, če lahko tako rečem, svojega prizora. Nezgrešljivo natančno jih je postavil. Napravil je veliko skic za to, da mu je to uspelo. Moral je mnogo stvari preračunati, se mu je to posrečilo. Zdaj pa pogledajte, dve stvari moramo tukaj še odgovoriti v tej zvezi. Eno je opozorilo na to, da Rembrandt ni računal na to, da bodo tole sliko gledali kakšni slikarski mojstri. Čeprav se jo tudi. Niti ljudje, ki bodo polni znanja likovne teorije, ki bodo hoteli recimo na naše predavanje, da bi jih na to opozorili. Rembrandt je vzel za osnovo tako imenovano naravno gibanje človeškega gibljivega očesa. Na nek način je poznal strategijo tega gibanja in je to strategijo izkoristil za to, da je gibajočemu se pogledu na točkah, na katerih se ta pogled tako ali tako ustavlja, postavil primerne oblike, da je na nek način ujel človeški pogled s svojimi figurami. Torej, ni potrebno poznati globinske strukture, ni potrebno napraviti takele analize,
da naš pogled dojame logiko gibanja na tej Rembrandtovi sliki. To smo videli že prej, ko smo analizirali Žirekojevo konjsko dirko v Rimu. Se upravičujem. No, drugi vidik, na katerega moramo tukaj opozoriti, pa je, da so kompozicijski principi vselej izhodišča za artikulacijo, ne pa formularji, ki bi se jih morali držati kot pijanec plota. Nekdo, ki preslabo pozna globinsko-strukturne kompozicijske principe, jih uporablja bodi si naivno, brez razumevanja, ali pa jih sploh ne uporablja. In ta druga možnost je boljša od prve. No, tukaj na nek način trčimo na tisti vidik likovne teorije, ki pravi, da nekdo, ki likovne teorije ne zna, te teorije nikoli ne uporablja. Tisti, ki jo zna in jo globoko doume, jo pa vse povsod s pridom izkorišča. In vidite, mojstri izkoriščajo kompozicijske principe ne na tak način, da posnemajo kompozicijske scheme drugih avtorjev, ampak tako, da izumljajo nove kompozicijske principe ali pa nova pravila igre. Če se zdaj povrnem na tisto, kar smo na začetku, s čimer smo danes zastavili tole predavanje. Tole je bil na nek način Rembrandtov izum neke nove kompozicijske igre s starimi fundamenti in z novo invencijo. Vidite, bistvo kompozicijskih principov je, da so to geometrijske mreže oziroma strukture, ki so same na sebi za nekoga, ki z njimi ne zna ravnati, nekaj čisto neuporabnega. Za ljudi, ki jih znajo inventivno prilagoditi svojim lastnim okoliščinam, so pa ti principi tako rekoč nekaj fundamentalnega. No, mogoče vam to ponazorim še z eno metaforo. Vsi, ki ste se kdajkoli učili kakšnega tujega jezika, ste se verjetno učili tudi to, kako se recimo v tem jeziku napravi prihodni ali pretekli čas. Ko so vas profesori poučevali tvorbo časov, so na nek način poučevali to, kar so kompozicijski principi. Vsakdo, ki je znal pri, kaj se jim, uri angleščine ali pa pri uri nemščine povedati, kako se tvori pretekli ali prihodni čas in je pri tem zdrdral definicijo, je definicijo povedal na pravilen način. Ampak znati povedati definicijo tvorjenja časa še ne pomeni, da ti znaš realno tvoriti čas v realnem govorjenju. Nič ti ne koristi, če ti Nemcu, s katerim se pogovarjaš, definiraš, kako bi ti moral tvoriti nemški prihodni ali pretekli čas, ker bo to zanj nekaj irelevantnega. Vi morate znati
gramatikalno globinsko strukturo tvorjenja časov inventivno uporabljati v realnem govorjenju. No, mogoče je zdaj ta, kako bi rekel, paralela bližja. Kompozicijski principi s svojimi geometrijskimi ekvivalenti so tako kot gramatikalne definicije, ki jih vi lahko opišete tudi na izpitu, ampak vam nič ne koristijo, če jih ne znate uporabiti zdaj v prvem koraku na likovni praksi drugih umetnikov, v tretjem koraku pa v svoji lastni likovni praksi. Pa naredimo še eno krajšo pauzo, recimo 5 minut, in potem zaključimo s tem kompozicijskim principom danes. Zaključil tale del, ki se tiče principa dinamične simetrije. Mogoče samo še ena pripomba pod črto, zakaj je tale simetrija dinamična in ne statična. Vsi ste med tem že sami ugotovili, da bi bila statična simetrija, simetrija glede na simetrale formata. Tukaj so pa kot simetrale uporabljene diagonale formata. A ste opazili to? Ja. No, rad bi vas spomnil, da smo tale princip dinamične simetrije na nek način srečali že v prvem letniku, ne da bi ga sploh imenovali. Pri analizi slike Teodora Žerekoja Splav meduza, enormnih dimenzij 491 x 716 cm. Ker ste vi tole analizo že poslušali, vam je ne bom detaljno razlagal, rad bi pa na nek način vas samo s tem, da se sprehodimo preko diasov, spomnil na analitični algoritem, ki smo ga takrat ubrali. No, ugotovili smo, da je slika enormno velika v odnosu do gledalca, takšna, da je tudi danes gledalec nesreča kar vsak dan. Kaj se je, mogoče so kakšni ameriški slikarji tisti, ki bi tega, ali pa kakšni nemški, Anselm Kiefer recimo, ali pa Arnold Freiner, ali pa, kaj se je, A.R. Penck, bili tisti, ki bi tega slikarja po velikosti formatov lahko dosegli. To, kar vidimo tukaj na tej reprodukciji, je minorno v primeri slikovne realnosti. Ta slikovna realnost temelji na neki posebni zgodbi, na realnem dogodku, na usodi brodolomcev, nekega konvoja, francoskih ladij, ki je vozil delavce in naseljence na francoske kolonije v Senegalu, ker je ta ladja nasedla na plitvini ob zahodni obali Afrike, približno tam, kjer je na tej leskici rdeč križec. Nesreča, kot veste, se je zgodila zato, ker je bil nek admiral nastavljen bolj po vezah in po znanstvu, kot po svojem mornariškem znanju, ki ni bil samo pomorsko neizkušen, ampak tudi, lahko bi rekli, mladostniško objesten. In je z admiralsko ladjo La Meduse plul popolnoma narobe, povzročil to nesrečo. Na ladji je bilo 400 potnikov, ti so po 2 dneh brezupnih poizkusov, da bi ob oseki ladjo spravili iz plitvine, ugotovili, da jo bodo morali zapustiti.
Admiral je napravil gromozansko veliko napak, približno 200 potnikov je šlo v reševalne čovne, vsi drugi so napravili improviziran splav. Domenili so se, da okretni ali pa gibljivi reševalni čovni privežejo splav z vrmi nase in ga odvlečejo do obale. Premislili so si, zaradi večjega napora in zaradi upočasnjenega potovanja, in brodolomci na splavu so bili prepuščeni samim sebi. V 12 dneh Odisejade jih je umrlo od 150-140. Od tistih 10, ki so se rešili na kopno, so jih je 7 potem živelo tako do normalne smrti, če lahko tako rečem, 3 so pa umrli kmalo potem, ko so dosegli kopno. Tukaj imate eno predstavitev nasedle ladje, ki seveda ni tale meduza in nima z njo nobene zveze. Ravno zadnjikrat sem videl, da je tale na internetu najdeni reševalni čovn, prav reševalni čovn, fotografiran od nesreče Titanika. Ja. Si predstavljate, kako je na morju, na velikem 8x15 metrov velikem improviziranem splavu, recimo ob takih valovih. Nam sploh ni potrebno biti na morju, že tale slika nam ledeni dih. Če se le spomnimo, da bi morali biti na taki ladji, kot je tukaj, kaj šele na improviziranem splavu. Da o takih valovih sploh ne govorim. No in tudi tukaj je slikar na nek način moral. Rekli smo, da je na začetku imel veliko težav s tem, ker je bilo poročil o tem brodolomu strašno veliko različnih zgodb, različnih detajlov, da je imel slikar tukaj na začetku težave, kaj je pravzaprav iz tega mnogoplastnega in mnogovrstnega dogajanja ne pritegne v slikovni prostor. Slikovni prostor je bil velik, ampak velik samo na tak način, če bi slikar skušal vse te dogodke na kakšen stripovski način predstaviti v nizih manjših sličic. Ni bil pa prevelik, ko je moral slikar skrčiti realno dogajanje na pomembne punkte. Ko je moral iz celotnega dogajanja potegniti tista zgoščena mesta, ker je to dogajanje na nek način izstopilo iz realne življenjske prigode v simbolične dimenzije umetnosti. Napravo je zelo veliko skic o različnih pripovedih. Na voljo ni imel nobenega fotografskega gradiva, nobenega ažurnega reporterskega poročanja z mesta nesreče, če lahko tako rečem, ampak samo lastno imaginacijo in nekatere litografske predstavitve ali pa rekonstrukcije dogodkov, ki so bile takrat za takratni časopisni svet nekaj običajnega. Grozno veliko je iskal, grozno veliko študij in skic je napravil, najel si je velik atelje, v katerem je lahko slikal to veliko sliko, dal si je napraviti tudi improviziran splav v tem ateljeju in najemal modele, da je z njimi, kako bi rekel, preračunaval kompozicijske situacije in možnosti. Na koncu je prišla ven tale slika.
če tole sliko pokrijem s principom, torej z osnovno strukturalno schemo principa dinamične simetrije, torej če na njeni dve diagonali potegnem pravokotnice iz nasprotnih oglišč, najdem že prej omenjene štiri točke odnosa med centrom in periferijo. Poglejte, ko boste iskali za slikovno gradivo, ki ga boste pripravljali za izpit, primere eksistence principa dinamične simetrije v likovni ustvarjalnosti, lahko gledate dva temeljna parametra. Eno je, da v centru ni intenzivnega dogajanja in da tudi na periferiji ni intenzivnega dogajanja. Da je pa med centrom in periferijo mnogo dogajanja. No, če tole sliko pogledate s priprtimi očmi, tako da boste ugotovili tole črno luknjo v središčnem predelu slike in periferijo, boste ugotovili, da se zares vse dogaja ravno v tem vmesnem področju. Zgodilo se je, da je tudi ta slikar, tako kot prej Rembrandt, samo na svoj način, za svoje cilje, uporabil natančno vse štiri točke. Ta glavna, torej na prvi od njih, ki se nahaja tam, kjer na diagonalo AC pravokotnega formata potegnemo pravokotnico iz točke B, se nahaja ta glavna figura. Brodolomca, ki je ugledal reševalno ladjo na horizontu. Ta reševalna ladja je na tej sliki tako mehna, da jo pravzaprav bolj slutimo, kot vidimo. Sploh je ne moremo dovolj dobro identificirati. Ampak vemo, da jo je tale brodolomec ugledal z gromozansko euforijo. Skuša na simboličen način privleči pozornost, čeprav je ladja tako mehna, da recimo tale bela ruta v njegovi roki ne zgleda prav prepričljiv instrument, da bi lahko pritegnil. Mnogo njegovih tovarišev se obrača proti njemu. On je tako kot njihov eksponent, če lahko tako rečem. Ko gremo po tej diagonali navzdol, to pomeni od desno zgore proti levo spode, pridemo na tej drugi točki odnosa med centrom in periferijo na neko popolnoma drugo zgodbo, na neko popolnoma drugo ikonografsko situacijo. Umetnostni zgodovinari so jo kasneje imenovali oče z mrtvim sinom. Ta figuralni dvojec oziroma ta figuralni enojec se popolnoma nič ne meni za tisto, kar se dogaja na prvi točki. Za euforijo bližnje rešitve. Nasprotno, obrača jih hrbet divergentno v drugo smer. Zgleda, da je tole figuro smrt tega trupla, ki ga drži na nek način na svojih kolenih, tako prizadela, da je pravzaprav nesposobna dojeti to, kar se dogaja na prvi točki, in še več, ne le, da je nesposobna to dojeti, tudi briga je ne. Če bi lahko rekli, da se na prvi točki kaže ali pa dogajanje zjedri okrog pojma euforija nad bližnjo rešitvijo, potem bi lahko rekli, da se na drugi točki tukaj dogodi njena negacija.
apatija, brezčutnost. No, ko si človeški pogled ogleduje tole sliko še po drugi diagonali, od levo zgore proti desno spodaj, pride tukaj nekje na eno nasled nekemu improviziranemu jadru, ki ga v realnih okoliščinah sploh nikoli nikjer ni bilo. Ampak to improvizirano jadro je na tej sliki ene vrste simbolični reprezentant možnosti za rešitev. Upanje. Jadro je upanje rešitve. No in ko gremo po tej diagonali še navzdol, pridemo tukaj pri četrti točki odnosa med centrom in periferijo v desnem spodnjem kvadrantu te slike do mrtvega trupla, ki je samo še provizorično zagozdeno za nek tram tega splava in že naslednjem hipu ga bo kakšen velik val odnesel. Popolni brezup. No, slikar je tukaj znal iz celotnega tragičnega dogajanja potegniti neke ekspresivne pare. Euforija, apatija. Upanje, brezup. No, mi smo pri analizi v lanskem letu rekli tudi to, da so to natančno tiste eksistencialne točke, med katerimi se gibljajo tudi naše življenja. Tudi mi smo na nek način razpeti med euforijo, kadar so horizonti blizu in svetli, med apatijo, kadar nas doletijo kakšne nesreče, ali pa kadar ne moremo doseči ciljev, ki bi jih radi. Pa spet najdemo upanje, žarek upanja. To se nam vedno znova dogaja. Ampak tudi žarek upanja nas lahko zelo hitro povede do brezupa. Desetinka sekunde na cesti je dovolj pri nas samih ali pri naših bližnjih, pa pridemo do brezupa. No, v resnici to pomeni, da je tale slikar napravil veliko več kot naslikano poročilo o nekem realnem dogodku. Na nek način je zgodba teh brodolomcev v resnici zgodba o naših življenjih. Mi sami smo na nekem življenjskem morju, tako kot brodolomci. In spomnite se, kako sem vam v prvem letniku citiral nemškega filozofa Otta Neurata, ki je v resnici tole, do česar smo prišli s pomočjo analize te Žerjakove slike, strnil v naslednji stavek. Pravi, wie Schiffer sind wir, die ihr Schiff auf offener See umbauen müssen, ohne es jemals in einem Dock zerlegen und aus besten Bestandteilen neu errichten zu können. Kot mornarje smo, ki morajo svojo ladjo popraviti na odprtem morju. Ne, da bi imeli kdajkoli možnost, da jo parkirajo v kakšnem doku in jo tam obnovijo z najboljšimi rezervnimi deli. No, to je zgodba naših življenj in tale slika je pravzaprav likovna stvarnost, ki se od dokumentarne ravni povzpenja
na arhetipično, simbolično raven, ravno zato, ker v realnem dogajanju najde priložnost, da poudari arhetipična dogajanja v naših človeških življenjih. Če bi tale slika govorila samo o nekem zgodovinsko danem dogodku, bi ne pomenila veliko. V današnjem času bi večinoma zanimala samo tiste ljudi, ki bi se s tem dogodkom na tak ali pa drugačen način srečali in se mu želeli posvetiti. V resnici jo pa vlečemo, tako bi rekel, iz njene 200-letne zgodovine samo zato, ker govori nam, tudi nam, ljudem postmodernega časa. Hvala lepa za danes. Prihodnič nadaljujemo s principom numeričnih in muzikalnih sorazmerij. Hvala lepa.